Pozdravljeni v oddaji Vroči stol z Vladimirjem Voduškom. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Na današnji dan smo v bivši Jugoslaviji praznovali rojstni dan Josipa Broza Tita, ki je bil hkrati praznik mladosti. In natanko 31 let po smrti nekdanjega predsednika države, umrl je 4. maja, je pri Cankarjevi založbi izšla obsežna knjiga o njem in njegovih sopotnikih z naslovom Tito in tovariši, zgodovinarja Jožeta Pirjevca. Njegova zgodovinska vloga še vedno deli sodobnike, nekateri se ga v luči aktualnih razprav spomnijo potem, da je bilo v njegovem času uvedeno delovno pravo, brezplačno zdravstveno zavarovanje, šolanje, spet drugi ga vidijo zgolj kot odgovornega za povojne poboje. O tem, kakšen je bil pravzaprav Tito z nocojšnjimi gosti, gospodom Jožetom Pirjevcem, zgodovinarjem in avtorjem knjige Tito in tovariši, z gospodom Urošem Lipoščkem, dopisnikom RTV Slovenija iz Združenih držav dolgo časa in strokovnjakom za medije, z gospodom Igorjem Vidmarjem, rokovskim kritikom, lahko rečem, publicistom. Kolumnistom, publicistom. Z gospodom Walterjem Wolfom, kanadskim poslovnežem avstrijsko-slovenskega rodu in pa Jožetom Dežmanom, zgodovinarjem. Pa predlagam mogoče, da najprej pogledamo recimo, kaj se dogajalo leta 1979. Sva srca večera su uz sanje u kiseni koja će u ime naroda i omladine Jugoslavije preneti drugu Titu rođendanske čestitke. Mi smo Titovi, Tito je naš, odjekuje stadionom Jugoslovenske narodne armije. Mej dašur šok Tito, ne prduar e činda mira trinjeve. Voljeni druže Tito, stotine hiljada ruku mladih nosilo je ovu štafetu do tebe, putevima naše divne domovine, sa našim najiskrenijim željama upućenim tebi, od omladine, pionira i radnih ljudi, s bratimljenih naroda i narodnosti Jugoslavije. Na të gjitha kombet e kombësit e Jugoslavis që jetojnë sinja, koji žive svi kao jedan i svi iz jednog srca, pre një zemre, čestitamo ti 87. rođendan. Na emër të liris, u ime slobode, u ime socijalizma, u ime samoupravljanja, u ime ravnopravnosti, u ime mira, jer mi govorimo jezikom tvojim i srcem tvojim. Ovu zemlju i ovaj narod ništa ne može slomiti, ni danas, ni sutra, nikada. Gëzuash, gëzuash e gëzoshim edhe shumë pranvera të jetës e punës tënde. Voljeni druže Tito, mi govorimo jezikom i srcem tvojim. Ovu zemlju i ovaj narod ništa ne može slomiti, ni danas, ni sutra, nikada. Živeo nam, dragi druže Tito, živeo i živeli uvek zajedno još puno proleća našeg rada i života. I svi kao jedno, čestitamo ti tvoj 87. rođendan. Lep večer, želim vsem skupaj, pa seveda ogledali smo si, mislim, da zadnjo Titovo štafeto, ko je bil še Tito zdrav, ko je osebno sprejel, ne, mislim, da gospod Pirjevec. Ne, no, zdrav ni bil. Zdrav ni bil. Pogumen, da si je, mislim, privoščil, kljub temu, da je imel resnično težke zdravstvene težave, da si je privoščil tako ceremonijo. Veste, kaj mi je presenetilo in prijetno presenetilo? Dejstvo, da je ta punca govorila v albanščini. To pomeni, da ta Jugoslavija pa vendar ni bila tako za v koš, ker je ta pluralizem, etnični pluralizem dovoljevala. To mi je všeč.
Zdaj, mogoče... Sam govorila je pa imenitne neumnosti. Izvolite. A pa je govorila. Dežma, izvolite, pa vam da besedo. Ne, pogledajte, to je... Ta kult, končno mi se spomnimo potem v Sloveniji žaganja hloda čez nekaj časa in tukaj se je začelo na tej mladinskem uporu lomta. Ne? In če pogledamo letos, revolucija, imamo tamle imeniten spomenik revolucije z ravno podobno blesavim napisom, kot je, neživljenskim, pozabljenim, zgubljenim v zgodovini, kot je ta mlada komsomolka govorila. In tam se nič več ne praznuje. Leta 90 se pohod po teh partizanske Ljubljane umakne nazaj na kongresni trg. Letos smo praznovali samo OF, nobene partije, nobene revolucije. Ta maškarada, a ne, se nadaljuje še danes, ki je revolucija, ki je partija ta hip. No, OF najbolj ni maškarada, ne? Izvolite, gospod Vindra, izvolite. Ne, obred je bil maškarada. Izvolite, gospod Vindra, dam kar vam besed. Ja ne, mislim, zdaj se spet seveda dogajajo, ne, redukcionizmi in vlečenje teh zadev na kupita. Zakaj pa ni pred revolucijo bil obred letos? Gospod Dežman, kje ste bil takrat vi? A ste bil pavti? Ste bil pavti? Od leta 78, ja. Ja. In ste ploskal, Tito? Tudi jokal sem, kaj je umrl. No, kasno. Hočem drugega da se povedati. Jaz nisem ja, vi pa zdaj ploskate. Jaz pa pavti takrat nisem bil. Tito, nisem ploskal. Jaz ste se pa pijeraci pisal takrat. In tudi v tej knjigi, če dovolite, mu ne ploskam. Ste se pa pijeraci pisal. To je bistvena razlika med vami in med mano. Veste, to je bistvena razlika med vami in med mano. Ste fašistično dediščino ne bilo. Mogoče, vi ste takrat, kje ste bili vi leta? Jaz sem takrat bil, ne vem, verjetno sem bil v Ameriki, ampak mislim, to je bil sestavni del neke socialistične ikonografije. Mladi, jaz se spomnim, mislim, bolj ali manj so za to živeli. Jaz nisem videl kakšne posebne opozicije. To, ko se je Jugoslavija začela razkrajati, ko je vojska, ko je nacionalizmi, ko so nastajali, potem je postajala to seveda anahronistična zadeva. Na začetku ne, moram pa reči, da to, kar je bilo, to so posneli, vsi socialistične države so imele take oboževanje najvišjih voditeljev. To je seveda z današnje perspektive je smešno, ampak to so bili povsem drugi časi in vsake čas je treba i svojimi normami. Izvolite, kar se tega oboževanja tiče. Sam vi pogledajte, kako ploskajo v kongresu Združenih držav Amerike Obami. A tisto ni oboževanje? Absolutno, samo mu tudi žvižgajo, recimo, kar pa v bivši Jugoslaviji niso. Standing ovation, stanejo, ploskajo, na dokaj ritualni način. To je seveda vseeno nekaj drugega, ne? Kot pa, dajmo reči, mobilizirane množice mladih, ki so postrojene v čast velikega vodja. Ne? A veste, tako mi rekel, jugoslovanski socializem, seveda slabe strani in vse skupaj, kar je že imel, se je vendarle precej razlikoval od vzhodnih socializmov. Tale ritual, ne, ki se je anahronistično vlekel, potem še v 80 leta, ko Tita nikjer več ni bilo in je bil grotesken do amena, ne, je pa žal obeleževal točno tisto dimenzijo tistega prejšnjega režima, ki je bil še dolgo, oziroma praktično skoraj do konca, zelo blizu tem vzhodnim režimom. To se pravi na silo ustvarjanja neke enotnosti, enih iluzij o tem, kako mladina Hlatsko, in narod in vsi so na isti strani. Dušen, in potem te parole, ne, mir, čutko naprej. Tito, pa kljub temu tistih absurdosti, ki jih je dosegel Čevčesku, tistih pa ne. Dobro, o tem bomo še. Tako gospod Wolf, ja. Zdaj, vi imate eno zanimivo... Glejte, situacijo, kaj jaz ne razumem. Danes se praznuje rojstni dan maršala Tita. Jaz ne vem, ni on bil rojen 13. maja? 7. Od 7. Kako to, da je rojstni dan? To je popolnoma vse eno. Glejte, veste, kaj je največji problem? Vi veste, da angliška kraljica tudi ima popolnoma drugačen rojstni dan, kako je njen uradni rojstni. To nima nobenega pomena. Se Kristus tudi bil rojen 25. decembra. To ni ja sem, glejte, vse to nič ni drugega, kot na propaganda. To je čist nič ni druga, to je diktatorna propaganda. Isto so nacist imeli, glejte, če jaz nekaj sovražim, ni komunizm, ker pol moje mamine familije so bili
predvojno komunisti. Vi imate še eno zanimivo, vi ste bili rojeni takrat v Mariboru, ko je v bistvu, mislim, ali eno... Ne, jaz sem bil rojen 90. leta. Moja oče je Nemc, moja mama je Štajerka iz Maribora, veste. Jaz nisem nikoli nič imel s politiko, moj oče je dal en kamen na drugi kot zidar, razumete, in jaz sem potem šel, sem bil dolgo leta, 59 leta šel na Ameriko in sem delal kot pilot. Jaz nisem noben zgodovinar pa nič. Jaz samo sem neverjetno dosti potoval in sem dosti videl. Jaz sem maršala Tita, ko je bil on v Sloveniji, v Mariboru, 50 leta, sem jaz bil Švaba. Veste, jaz sem mogel vkotit pa pisati 500-krat, maršal Tito je naš preljubljen človek in jaz sem Švaba, zato našega ljubega maršala ne morem videti. Ko je on 72... Kaj, to ste vi pisal? Ja, 100-krat, 500-krat. Ko so drugi venčli, jaz sem pa v šoli sedel, pa sem se tresel pa pisal. Kdo vam je to naročil? Učitelj v šoli, ker sem pač se pisal Walter Voss, pa ne nekaj drugih, ker sem Švaba bil, okej? Okay? Mene so Švaba klicali, pa da sem najbolj Tomas bil v razredu, samo od mojih šolcev. Ne bom se zdaj važno, sem zdaj vršen na svetovne mero najbolje... Da ste bil Švaba, je bil že en greh. Ja, ampak razumete, kaj jaz sovražim? Jaz ne razumem, da je razlike, povejte meni razlika, cvišen, nacionalsocializm pa komunisti. Samo to mi povejte. Razlika med en Hitler, Stalin, Tito, Čaučesko in Mao. Tito je šel pa... je svoje ljudi pobijal tu. Ja. Hitler je šel vun, ko ni imel nič za iskat, pa so Nemci plačali. Ne, glede, mislim, da so razlike kar velike. In ma ne, jaz ne vidim nobene. Propaganda je ista. Tudi tistega groznega komunizma, ki je pač bil pod Stalinom, ni ravno zgodovinsko, to bo gospod zgodovinar bolj vedel argumentirati. A veste, najmanj pa, kar je treba reči, je pač, hej, ne, a veste, Hitler ni napadil Amerike, ni napadil demokraciji, ne, bom rekel tako. Ne. Hitler je napadil Sovjetsko zvezo, ker je vedel, da je res ogroženo tam. Svinarije, ni... Ti to je 41. ga še ne pazi, Igor. Ampak sve so nisem... Vojne že dve leti. Ja, seveda. Izvolite, gospod Pirjevec, vi ste rekli, da ni bil tako hodoben kot Stalin, ne bi to ne. To pa ne, se ni bil. Faktično ni bil. Veste, ko je človek na tisti poziciji, jaz sem včeraj v odmevih rekel, ne vem, če so me ljudje popolnoma razumeli, pa bi zdaj, če mi dovolite razložil. Da je bil pastir ljudstva rekel, in obenem tudi klavec. Da je bil pastir ljudstev in sem tudi klavec. Ker če si na tisti situaciji je skoraj nemogoče in v taki dobi seveda, da bi se to nadogajalo. Pomislite na Trumana in na njegovo odločitev, da vrže atomsko bombo na Hirošimo in Nagasaki. Ali pa da je stradajo milijon nemških soldatov. Ja, pomislite na Eisenhowerja in to, kar se je dogajalo z nemškimi vojaki v ujetništvu. In toliko drugih primerov. Jaz bi neskončno lahko to o tem govoril. Izvolite, gospod Dežman. No, jaz mislim, da je Andrejas Razumovski je lepo to definiral. No, se pravi, Tito ima obdobje ubijalsko, ki je hujše v bistvu od Stalina. In to lahko povemo statistično. Nemških vojnih ujetnikov v Jugoslaviji umre 50%, v Rusiji 35%, ta laž o milijonu na zahodu je pa pač propaganda za slovensko rabo. 75.000 ubitih je v Jugoslaviji nemških vojnih ujetnikov približno. Od nemške manjšine, od 195.000, ki ostane v Jugoslaviji, to so otroci, starci in tako naprej, jih v biti izstradanih 64.000. Slovensko, pobijanje Slovencev, od 13.500 teh vojnih ujetnikov, verjetno jih ne dobijo več v roke kot 15.000, se pravi ubijalska kvota 90%. Jaz nisem za to, da enačimo, ampak primerjajmo, koncentracijska taborišče, najhujše uničevalno koncentracijsko taborišče za Slovence je Šentvid nad Ljubljano. Druge so Teharje, vsak s po nekaj tisoč. Na to sledijo Auschwitz, Mauthausen, Dachau in tako naprej. Za vas je Auschwitz boljši, kot... Bolj uničevalen za Slovence. Za Slovence je... Zelo zanimiva vaša teza. Za Slovence je bolj uničevalno... Zdaj, kaj bodo rekli Židije? Govorimo o Slovencih, nič nisem o Židih govoril. Izvolite. To se tepe z, bi rekel, načelom, ki je bom, mislim, da tudi na nürnberških procesih sprejeto, da gre za kršenje človekovih pravic, nekaj
kar ne pravic te nacije, one nacije ali pa ne vem koga. Veste, ne vem, če je ta statistika relevantna, no, rekel tako. Gospod Lipošek, pa tok časa nazaj. Iz gospod Lipošek, izvolite. Jaz mislim, da je nemogoče samo po enem obdobju ne nekega človeka definirati. Potem Razumovski mislim, pravi, da se vsaka doba prinese svoja merila in... S čistkami pa ne nekaj. Vem, ampak vsaka doba prinese neka nova merila, treba imeti neko zgodovinsko distanco. Jaz mislim, zgodovina o Titu še ni rekla zadnje besede. Ne dam pa en primer iz zgodovine. Cezarja, 95. leta pred našim štetjem, je bil prvi genocid, pobil so milijon Galcev. Ja, milijon poslužnost, ampak danes je Cezar, da to so vsi pozabili, danes je Cezar najbolj spoštovan državnik. To nisi pomeni, razumel. Nobenega Slovenca ni pobil, to je bilo v redu, pa ne. A to, ja. Gospod Vojnov, zakaj po vašem je tako v bistvu ambivalenten odnos do Tita v Sloveniji, ne? Zdaj se ne vem, pokazal. Tito je mrtev. Pa ne bo, hej. Tito je mrtev. Tito je kompleksna osebnost in ima najmanj dve plati, ne? Dobro in slabo, ne? Kaj je Tito naredil med vojno, razumete? To ni relevant. Kaj smo Nemce delali tu? Vse niso nič zgubili v Sloveniji, pa v Jugoslaviji. Niso nič zgubili tukaj. Zakaj so prišli nemška vojska v Jugoslavijo, povejte mi? Zakaj? Zakaj? Na počitnice? Ja, gleda, ja. Gledajte vi s tankom na počitnice, pa s puško. Da, jaz bi pa vam povedal, zakaj so prišli. Jaz vem, zakaj so prišli. Ja. Zato je, ker so hoteli našo zemljo in so hoteli zaslužiti naš narod. Uh-huh. Zato so prišli, da je gospod... Dovolite, da vam rečem, da je gospod Švaba. Če vi tega ne veste, ja, potem ste zame Švaba. Ja, saj. Jaz priznam, da so to je možno. Šel Maribor pa rekel čist, naredite mi to deželo nemško. Mislim, to pomeni, to bi, če bi se to resničilo, Slovence ne bi bilo. Potem pa ni čudno, da so nemški vojaki nastradali tu. Zakaj so poiskali tu? Prosto jaz govorim, kot Nemci, absolutno. Kaj so pa iskali tu? To pa hočem povedati. Govorimo o nemški vojake. Kaj govorimo o nemški vojake? O avstrijski vojakih. Ja, da avstrijski, vse ni važno. Nemški vojaki. Važno, kaj mene moti, ni kaj se je zgodilo med vojno do 45 leta. Veste, ko mi govorimo situacijo, kaj se je zgodilo 46, 47 leta, ko ste imeli tu, ko vi imenujete gnoj, to je gnoj za mene, oprostite. Dogodki po vojni so posledica tistega, kar se je dogajalo pred in med vojno. Če tega ne bi bilo, tudi po vojni dogodkov ne bi bilo. Ja, vem, ampak gledaj, ti ne moreš, ko je vojna se konča, zakaj imamo potem sodišča pa, kdo je, te stvari? Kdo je sprožil to vojno? Kdo je prišel v naše hiše, v naše domove? Jaz se še spomnim, sem bil otrok, sem bil 3 leta, Nemci ko so prišli v Sežani, nemški vojaki v našo hišo in mi je zelo ostalo v spominu, veste tisti dogodek. Ampak ne slovenski narod. Je kjeri Slovenc v vašo hišo vdrl? Kako? Se je bežal pred, se je družina bežala pred Slovenci. To jaz ne vem, to se ne. Zakaj je vaša družina pobegnila po vojni čez mejo? Iz ideoloških razlogov. Ja, poslušajte, moj oče je bil Dahovo, izdali so ga belogardisti, domači ljudje so ga izdali, ker je delal za OF. No in Dahovski proces imamo tudi, ne? Ne, ampak situacija je, da jaz se za vsem strinjam, razumete? Je vojna, je vojna. Vse ni, noben ni siroma. Glejte, kaj se jaz ne morem strinjati, da se teroristične stvari dogajajo 10 let po vojni. Kaj je UDBA pa njihovi hlapci, kaj so delali na Koroškem? Kdo je to sovraštvo napravil na Koroški gor? Da se Nemci pa zdaj se zaradi nekih tablic skrigajo. Oprostite, to je posledica... Daj, gospod, vi o teh zadevah zelo malo veste. Dovolite, da bi pa dobro povedal. Dobro, ampak gledajte, če se vrnemo na temo, gospod Pirjevec, kaj je tisto, kar mogoče ni bilo odkritega do zdaj v Titu? Kaj je tisto novo, kar ste vi v tej knjigi v bistvu pravzaprav nastavili novega? Mislim, detajlov, kada me nekdo praša to, bi rekel, največja novost bi bila, največji skup bi bil, če bi jaz odkril, da je bil Tito ženska. To so govorili namreč, da je žen, bil ženska. Potem, ne, da je bil češki grof. Da je bil da so ga zamenjali, romunski, ne romunski, ruski, kaj zvem kaj, diplomat. Vse to ni bil. Je bil čisto enostavno en napol slovenc, napol
Hrvat. No, je... Kaj je novega? Novega je, predvsem očitno, moj pristop do celotne problematike in potem ena cela vrsta detajlov začenši, če že hočemo, s tem, kako je postal Tito komunist, katerega še nihče ni povedal. Postal pa je tako zaradi tega, ker je v Omsko prišel v kontakt z enim ruskim bolševikom, ki je bil iz Peterburga izgnan v Omsk in se je potem sporočil tudi z njegovo hčerko, Pelagija, poleg drugega 13-letna deklica, danes bi ga zaprli zaradi pedofilije, očitno, je bila hčerka tega bolševika, ki je bil iz Peterburga pregnan v Sibirijo in tam je v bistvu Tito nekje spoznal resnično, kaj je bolševizem. Zakaj, gospod Lipošček, zakaj se, mislim, zelo, ljudje se zelo zanimajo za to obdobje, zakaj mislite, da je v Sloveniji, v bistvu, oziroma, kot je rekel prej gospod, mislim, da gospod Dežman, da se pravzaprav ta ikonografija ponavlja na nek način? No, jaz mislim, da je to čisto naravno, da gledamo nazaj še posebej, ker je bilo v bivšem sistemu vsaj po socialni plati boljš, kot je danes. To je en razlog. Bi pa hotel nekaj reči o kaj je še neodkritega o Titu. Jaz mislim, da arhivi, veste, še niso vsi odprti. To profesor najboljš ve. Jaz, ko sem raziskal prvo svetovno vojno, recimo arhivi italijanske vojaške obveščevalne službe z prve svetovne vojne so še zaprti in tako naprej. Tudi arhivi iz druge svetovne vojne in potem niso odprti. Ampak recimo ena stvar, ki je mene zaintrigirala pri Titu je to. 51. leta je bil v Moskvi en sestanek, ki ga je vodil Stalin, na katerem je on dal direktivo, da bodo v roku 3 let demokratične države, to pomeni Rusija in njeni partneri, napadli, okupirali Zahodno Evropo. In oni so takrat poslali en telegram Titu, pridruži se nam ali pa bomo mi tebe tudi zasedili. 64. leta je bila podobna situacija. Ena in druga velika sila, Američan, NATO pakt in Varšavski pakt sta se gledala. 64. je bila podobna, 79. ko je Reagan, je bila spet ista situacija. In zanimivo je nekaj, da so se vedno velike sile obračale na Tita. Ko je prišel najhujši trenutek, so zmeraj, zaradi nevrščenosti njegovega globalnega ogleda, ne vem kaj, in to so posilali mu depeše in zahteva njegovo posredovanje. To še nič ni jasno. Recimo Rusi teh podatkov, ki sem prej govoril, niso odkrili. To so podatki, ki so prišli iz romunskih arhivov in iz čeških arhivov. Rusi so to še zaprli. V Beogradu, ne vem, to je verjetno tu še zaprto. To bodo še neke stvari, ki bodo vrgle eno posem, če govorimo o znani politiki, eno posem novo luč na vlogo, ki ga je imel Tito. Da tudi nevrščenost ni bila samo bla, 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 pa zapravljanje denarja, da je lahko odigral v enem trenutku zelo pomembno. Ja, on je bil, veste, posrednik. Zanimivo je to, da je imel izredno dobre kontakte z predsednikom židovskega svetovnega kongresa, Goldmanom. Je bil njegov velik prijatelj in sta skušala najti eno rešitev za izraelsko-palestinsko vprašanje. Če bi tista solucija, ki so jo našli leta 67. se uveljavila, bi danes Barack Obama ne bil v takšnih težavah, v kakršnih je. Gospod Wolf, kako, vi ste bili 40 let zunaj, kako so pa bistvo zunaj sprejemali, oziroma kako so gledali na tisto? Gledajte, Tito je prišel 72 leta, vi veste, zadnjič na Kanado. Jaz ne vem, jaz nisem politik, jaz sem enkrat rekel, mene je eden vprašal, takrat irrelevantno jugoslovanski narod. Jaz sem jo napakl, da ni napakl, jaz sem rekel, to niti ne eksistira. Eksistira ena Jugoslavija kot država, z različnimi narodi skupaj. In so me medije napadle v Toronto takrat in sem pustil, sem subject zaprl, razumete? Mene to ni interesiralo. Nikoli vas ni ta emigracija? Ne, jaz sem šel, jaz sem 54 leta zapustil Jugoslavijo, sem šel v Nemčijo, k
ker je moj oče nazaj prišel iz Rusije in sem bil v Nemčiji in potem sem šel 59 let na USA, on pozneje na Kanado. In mene nikoli politika ni interesirala. Ampak tam je bila zelo močna ta emigracija, ne? V bistvu in v Nemčiji in v Kanadi. Ja, recimo, sem šel... vas poskušali kdaj, recimo, kaj jaz vem, predobiti za delovanje proti... Ne, jaz, gledajte, ko sem šel v Kanado, sem se jaz družil s Kanačanim. Jaz, moja prva žena bila Kanačan, jaz sem šel v Kanado, mene so, se veste kak je, ko nisem bil nič, pa nisem imel nič, ni bilo nobenih velikih povabil nekam. Srečo me nekaj na pravo, potem sem smučil, potem sem pa šel v motošport. In politika bil, vas ni zanimala, oziroma Jugoslavija? Ne, mene to nikoli ni zanimalo. Mene je stalno zanimalo, kaj se da ustvariti, kaj se da narediti, razumete? In mene je vleklo na Štajersko, ker moja mama je Štajerka, razumete? Kaj pa tajne službe so vas, mislim, udba vas je kdaj obdelovala? Mene nikoli ni nobena udba, nič. Kaj bojo oni? Izvolite. Kaj ste vi pozabili, kaj se čutite po narodnosti? Zdaj se čutim kot Kanačan. A zdaj ste Kanačan? Ja, jaz sem imel... jaz sem se izbral. Jaz imam danes pasoš. Ste si jih bal, Kanačanov? Prosim? Ste si jih bal? Ne, jaz sem se izbral. Državljanstvo in sem šel na Kanado in jaz sem še stalno imam... Jaz dobro imam nemški pasoš še stalno, ker ga lahko imam. Tak da imam evropskega pa nemški. Jaz imam dom na Štajerskem in imam... živim na eni kmetiji, na eni ranč v Bližnji Kolumbiji. Ja. Izvolite, gospod. Zelo zanimivo, ne, gospod, kar je zdaj povedal, ne, je gospod Volt praktično predstavnik velikega dela vredno sodobne mlade generacije, ne, ki je Tito, ne vem, če jo prav hudo strahotno zanima, ne, razen na tak, bi rekel, ja, čakajte, zelo površen način. Ne. Ta gospod, vse spoštovanjem, prav predstavnik mlade generacije ne bo. Nekaj je tudi mlad starejši se od mene, tako da... Enega dela, enega velikega dela. Ne, zdaj, je pa mlada generacija očitno dokaj neinformirana, kaj se tiče. No, pa veste, čustite, gospod Vidor, pa gospod Je tudi moj predstavnik na nek način, ne, vsaj v tem smislu, kolikor ga te stvari vedno manj zanimajo, ker... Recimo, jaz sem mislil, da bomo rekli tudi kaj, kako je recimo vpliv titoizma pripeljal do Urške Čepin in teh stvari, ne, recimo. No, vse to sem mislil tako, ja. To sem mislil o tem, po... Izvolite, gospod Lefar, hočete z bodočnost gledate, morate z preteklost popucati. Ja, se vemo. In tu nismo še popucali, če smo čisto odkriti. Zakaj se zdaj začne zopet Tito pa Tito? Ja, ne vem. Kako me interesira to? Povejte mi. Poslušajte, vi verjetno gledate nemško televizijo. Ne, jaz ne gledam, jaz gledam slovensko, jaz gledam RTL. Jaz se tudi gledam, dosti gledam. A vi vidite, koliko zgodovinskih oddaj stalno? Hitler je vsak dan v bistvu na ekranu. Ja, to pomeni, da so ene tematike, ki so še zbili žgoče. Izvolite, gospod Dežo. Lahko jaz le eno stvar, pogledajte, to je knjiga o kmetih. Kmeti, brez kmetov partizanov ne bi bilo. Recimo, v Bohinju dobijo 1150 krav in jih nikoli niso plačali, tako kot tudi drugotne. Potem pa kmet postane objekt razredne vojne. In kaj se zgodi? Oceno Veselinova. Temeljna posledica politično izsiljene deagrarizacije, se pravi razredne vojne proti kmetom, je bila, da je bilo leta 1979 v točki, ko gospodična maha tam z bratstvom Menicno in tako naprej, v nekmetijski proizvodnji Jugoslaviji četrtina, se pravi 1.376.500 oseb fiktivno zaposlene delovne sile. Na zadovedi za zaposlovanje je bilo 775.000 brezposelnih. Na delu v tujini okoli 600.000 oseb, skratka v letu 1979 je bilo 2.715.000 delovno sposobnih oseb ali 48,3% vseh zaposlenih v Jugoslaviji de facto nezaposlenih. Če damo k posledicam napada na kmeta, še posledicam napada na meščanstvo in podjetništvo, na zasebno lastnino in tako naprej, poaj so pa te pravljice o eni fletni, solidni socialni državi malo pa pa. Ne? Jaz predlagam, da pogledamo v glase, pa takoj nadaljujemo. Takoj nadaljujemo. To je leto 79, Igor. Takoj nadaljujemo po glase, pogledamo v glase in nadaljujemo. Ponovno pozdravljeno od ovaj vroči stolpa. Mogoče Igor je dal eno zelo zanimivo istočnico, ne? Zdaj, če pač o
o socializmu s človeškim obrazom, če začnemo o tem razpravljati, glede na to, da je zdaj najbolj aktualna debata v Sloveniji. Ne, mislim, da govorimo bolj o kapitalizmu z nečloveškim obrazom, ne, in to v službi socialdemokratske vlade, kar je malce groteskno, ne, mislim, ali pa kar hudo. Ne. Ja, mislim, a veste, samovolja oblasti je vedno velika, ne, in vemo, ne, oblast korumpira, absolutna oblast absolutno korumpira in tako naprej, ne. Vendar, pač v demokraciji, hvala Bogu, ne, obstajajo le mehanizmi nadzora in tako naprej. Ne. In zdaj, najkasneje na volitvah se bo to tudi pri nas hudo pokazalo. Ampak ne. Zakaj mislite, da je, recimo, zakaj se tako ljudje radi spominjajo teh, da so bili vsi zaposleni, da so imeli v bistvu brezplačno zdravstveno zavarovanje, brezplačno šolstvo in te zadeve? Seveda, ne, v hudih časih, ne, so pretekli časi vedno zlati časi, pa ni treba, da so glih ravno 20 let nazaj, lahko so tudi že še 90 leta veljajo za Drnovškovo zgodbo uspehu in zlate čase, pa je bila, v ozadju je bilo vse kaj drugega, bom rekel, oziroma je bilo marskej, ne, kar je povzročilo to, da bomo bil, zdaj. Mislim, ta ekonomski model, v bistvu Tito, na koncu smo imeli samoupravljanje, ne, potem prej pa plansko gospodarstvo, državno plansko gospodarstvo, nekaj je v bistvu, izvolite. Ekonomski model očitno ni funkcioniral. Ampak je pa Jugoslavija dobivala velike, najprej velike podpore in potem velika posojila. In ta posojila so bila takole razpršena brez velike kontrole. Ja, pa, če dovolite, bi jaz samo toliko morda dopolnil. V 50-ih letih, ne, tja nekam do konca 50-ih, do četka 60-ih, ne, je bila Jugoslavija med državami eno največjih stopenj gospodarske rasti na svetu. Ja, ja, gotovo. Potem je se nas... Relativno na nizki nivo, na nizki nivo razvoja. Ampak, brez doma, gledajte, Jugoslavija je pravzaprav živela stalno iz tujega žepa. Najprej so dejali... Stalno ne, v 70 letih, mislim, da... Nikoli ni bila čisto avtonomna. Ja, dobro, se dobro država nije, veste. Najprej so dajali pomoč Angleži, oziroma Američani, Američani, pozneje pa so začeli pritekati te finančne podpore, ki so bile posojila, pri čemer se je dogajalo, da se boste vsi spomnili, tisti, ki imate moja leta, kako lahko je bilo dobiti v Sloveniji kredit. Jaz vem, samo za svoje kolege na univerzi. Vsi so si zgradili vikend. Jaz v Italiji si ga nisem mogel zgoditi. Sam to sem hotel reči, da Jugoslavija je dobila od samo od Združenih držav Amerike v teku svojega obstoja 25 milijard dolarjev nepovratnih sredstv. To je bilo absolutno. 100 milijard orožja in militerih pomoč. Tako da mi smo živeli v bistvu v veliki meri v bivši Jugoslaviji na račun Združenih držav Amerike, ki so nas podpirale zaradi strateških in drugih razlogov. In veste, ni. Treba se nekaj spomniti, ko so razpravljali kmalu po vojni, o tem, da so se bali, da bodo komunisti prišli na oblasti v Franciji, Italiji in tako naprej in so rekli, treba Jugoslavijo na nek način stran spraviti, ker je en magnet, je Alan Dulles, ki je bil šef CIA, rekel, roke stran od Jugoslavije, Jugoslavani so, these are American communists, to pomeni, oni so ameriški komunisti. Tito je znal voditi eno politiko med obema blokoma in je znal to izkoriščati. Ampak je treba tudi reči, da smo imeli izredno srečo, ker smo imeli strateške točke. Ena od glavnih strateških točk je na našem ozemlju in sicer tako imenovani Ljubljana Gap, Ljubljanska vrata, pri Postojni. To je bilo izredno pomembno za Američane, da ne govorimo seveda o Jadranski obali in Valdarski dolini. Koliko res vem, je pa pomenul Ljubljanskih vrat v tem, da so imeli Sovjeti strategijo, da če bi udarili na zahod, da bi prišli pa na ta konc. To je bila seveda obrambna strategija. Iz Panonske nižine preko Celovške in Ljubljanske kotline najlažje vdreti v severno Italijo preko Ljubljanskih vrat.
Tako da je ta vrata je bilo treba držati pod kontrolo in Tito je to zagotavljal, razumete? To je bil specifični moment, ki je bil zelo, zelo pomemben. Ja, seveda, recimo samostojna Slovenija, ne, jaz se spomnim te anekdote, pač ko so vprašali, ne, seveda, kaj bi se zgodilo, ne, recimo, če bi naši politiki, kogar vem, so vprašali enega, ne vem, ali nemškega, enega zahodnega pač politika, ali morda celo vojaka, kaj bi se zgodilo, če bi Slovenija, ne, kot suverena nova država, odrekla, ne, recimo NATO prehod čez svoje ozemlje vojaški, ne, v primeru strateške potrebe. On je rekel, skratka, bi nas vprašali, ker smo se so rekli, zasedli bi vas. Da se ne da. Danes nismo več tako pomembni, kot smo ličili. Ne, zaradi novih oloži. To so te relativne zadeve. Izvolite, če se vrnemo temu ekonomskemu modelu. Charles Zeller je za ameriški kongres leta 1961 napisal Jugoslav komunizem. Študijo in tam ga potrjuje na en način, kar delo ob rudarskem štrajku, trboveljskem, ko prav, zakaj pa mislite, da tako glasujemo, kot Američani hočejo v varnostnem svetu? Brez kreditov ne bi preživeli enega leta, ne? Brez, se pravi, berači od malega in berači do konca. Zdaj pa druga stvar, ki pa imamo pa drugega velikana. Izrael tudi berač. Sveda. To je bila največja ameriško pomoč. Zakaj? Zato, ker je strateško tako pomembno. Jugoslavija je bila tudi strateško pomembno. Tisto je bil pa tako sposoben. Lahko do konca povem. Strateška renta, bi rekel. Beračija, no. Da namo zdaj pretirali. Pa Izrael, če ga tako vidite, tudi lahko mu jim poveste. Ampak druga stvar, ki imamo pa ljubo... Zdaj tega ne greste povedati Netanjahju, ki se jaz se bolj gospod Lipušek šel povedati. Se je on to rekel, jaz govorim o Jugoslaviji, beraški. Ampak druga stvar je pa tale. Ljubo Sirc je ves čas spremljal vzhodne ekonomije in je največji slovenski strokovnjak za to. Zdaj smo na srečo izdali tudi nekaj v slovenščini in da se slovenska družba na tla spusti, bom pa kar Jašo Zlobca citiral iz 80-ih let, ko citira v Rdeči zlobi eno ekspertizo. Med 125 državami je bila Jugoslavija po investicijah na 5. mestu, po osebni potrošnji pa na 102. Se pravi, je bila ta to, kar Ljubo Sirc prav, ljudje so kljub svojim naporom živeli bistveno slabše, kot bi lahko v normalnem sistemu. To je tragedija tega socializma. Ne? Ljudje so živeli slabše, kot bi lahko, če bi živeli v normalnem sistemu. Model, to je vse. Je rekel profesor Pirovec, to pravim, samo potrjujem. Absolutno. Zdaj, mogoče... tudi, mislim, Jugoslavija ni bila prava. To je bila tako komplicirana država. Mi ne smemo tega pozabiti. Tukaj smo imeli na eni strani Kosovo, in tudi Srbijo, kjer so bili ljudje komaj pismeni in z druge strani pa Slovenijo, kjer so bili koliko toliko pismeni. Okay. Zdaj, če... to so bile te ogromne razlike, ki jih je bilo zelo težko spraviti pod isto streko. Zato je Jugoslavija tudi razpadla. To je bil razlog, da je Jugoslavija razpadla. Vi ste verjetno šli iz ekonomskih razlogov takrat tujino, ali ste imeli isto kakšne... Ne, biti pilot, zato sem šel na Ameriko, ker v 50-ih, konc 50-ih leta je avijacija v Evropi ni bila to, kaj je danes in seveda... Je to je bila mladostna želja, da hočete biti... Mene ni interesira politika, mene je bil pretuma za posel, sem pa slučajno not padel in jaz sem hotel letalo. Dve stvari sem imel v življenju moja biti. Ena je voziti nerkalni avto, ker me čas prehitel, sem bil prestar, pa sem si avto naredil. In to v Jugoslaviji takrat ni bilo mogoče, To je prvo bilo in drugo, jaz sem hotel biti pilot in še danes držim, zdaj verjetno bom zgubil, še držim danes vse licence za od jeta do helikoptera in to je bila pač moja ambicija, razumete? Ker je pač v Ameriki na času po Koreji pa tam bilo več pilotov ko letal, sem pač jaz mogel nekaj drugega delati, ker nisem imel teh 10.000 ur, kaj rabiš, da letiš. Glede, ko ste šli nazaj na Izrael, jaz sem imel delegacijo slovensko takrat prejel na Izrael, vi veste, vse to ni neka skrivnost. Ne? Jaz sem z gospodom Rabinom se dolgo pogovarjal, razumete, njegova žena je bila s Hanovra in je bil zelo dober prijatelj z gospodom Štrausom in sem jaz imel možnosti, ker je Šekter bil ortodoks Jewish, in sem jaz takrat lahko, vi veste, kako težko je na Izrael priti z pasošom, kakva kontrola je. Jaz sem doktor Cvirka dol pelal brez pasoša. Potem sem se mogel malo spoznati, kak not pridem. In Izrael ni nič druge kot arm United States of America in Middle Eastern kot policaj, verjamete mi, v Ameriki, jaz to vem vas fakt, Amerikanci, vi veste, da vsi, kjeri hočejo biti, vsi Amerikanci,
ki so Jewish religion, lahko imajo pravico do izraelskega pasoša. Benaj Blitz Society, ko smo ravno rekli, Goldman je bil, potem je pa bil Brofman, Kanačan je bil šef Jewish kongres. Ne? In kaj se je zgodilo? Piloti, ko je bil Middle East War, letala so bile štacionirana v Izraelu, piloti so pa, če jih niso Izraeli, zato smeli z Amerike prišli. Z izraelskim pasošom. Razumete? In isto je bilo na Mediteranu, ti, da so držali, da bi Ruse kontrolirano, lahko kontrolirali v Mediteranu takrat. In edina obala, ki je funkčnala na celem teritoriji Mediterana, je ja, kako se reče, jugoslovanska. Ja, to tukaj ne drži popolnoma, v tem smislu namreč, da je Tito znal tudi do Združenih držav Amerike ohranjati eno svojo distanco in avtonomijo. Veste, ni bil tako, kako bi rekel, v službi Združenih držav Amerike, kakor je bil Izrael. To jaz nisem rekel. To je popolnoma drugačna situacija, posebno po Stalinovi smrti od leta 55 dalje se razmere radikalno spremenile in jugoslovanska zunanja politika je bila pravzaprav dokaj avtonomna. Že pravzaprav leta 48-49, takrat so v Združenih državih narodih so govorili, Združenih narodih, so govorili, Jugoslavija je edina neodvisna država na svetu. In to so govorili tudi v New Delhiju. Nehru je recimo trdil takole. Zato je resnično bila. Ampak, veste, še ena zanimiva podrobnost, ki pa ni toliko znana, ne. Menda je bil Tito del, bi rekel, prosto zidarske ali pa bi rekel večstranske zarote proti Kennedy. On je bil zadnji državnik. Ne, to ne držijo. Okay. Ja, ne, ampak veste, on ga je srečal v Beli hiši na nekem 39. stopnici. Ravno to, jaz sem Rudolf Steinduchar, to je bil predstavnik generalnega sekretarja za časa Waldheima. On je bil skupaj s Titom v Beli hiši, ko ga je sprejel Kennedy kot zadnji državnik in mi je povedal, da sta šla, ker Tito ni govoril angliško, šli so okrog po vrtu Bele hiše in je rekel Kennedy Titu, je rekel, veste, jaz vas občudujem, je rekel, imate tako državo malo, ampak ste toliko agilni in vas vsi spoštuje, je rekel Tito, jaz bi pa imel rad vašo oblast in vašo moč. In Kennedy mu je podgovoril, veste, vi ne veste, kakšne temne sile delujejo proti meni. Čez par dni je bil patentat. No, če dovolite, jaz v svoje knjigi citiram tudi, kako je Tito komentiral Kennedyjev umor. On je govoril z ambasadorko DDR, vzhodne Nemčije, v Belgradu, eno gospo Eleonore Steimel, in je rekel, tukaj je bil en komplot, je nemogoče, da bi en sam tako natančno streljal, kako se je pač zgodilo. Tukaj je gotovo zadej ameriška ali tajne službe ali ameriška vojska. Tako da je tukaj on imel precej jasne pojme, kar se je potem tudi izkazalo, ker v zadnjih časih vemo, da je bil en komplot. Ampak, gospod Dežman, zdaj, če se vrnemo, mislim, to se pravi, ekonomsko mu ni uspelo, ne, v bistvu, ekonomski model tega planskega gospodarstva, potem samoupravljanja je padel. Zdaj, pa se ni bil njegov, ne, bomo rekli. To je bil Kardeljev, v bistvu, ne Kardeljev. Mislim, vse je... Če lahko, mogoče, Igor, Titov model je bil v bistvu pa kljub vsemu uspešen, ajlet zdaj navajeno sovjetsko poročilo tam okrog leta 50, da je Tito imel v posesti, se pravi v svoji samoupravi, 1% ozemlja Jugoslavije, okrog 250 tisoč hektarov okrog leta 50. Ko navaja angleška poročila o Titovem luksuzu in tako naprej, ko za internet malo poklikaš in njegove zlatnike, pa kdo mu je prsten ukradil za $250,000 z groba in tako naprej. Zgubo ga je, veste? Ampak bilo je pred leti. Ampak hočem to povedati, da Tito je svoj ekonomski imperij, svoj feudalizem, kar solidno zgradil. Ampak jaz bi mogoče tukaj pa le, smo bliži pri Izraelu, vse v Izraelu se je zgodil potem kljub samo en Titov obrat, ne, z
stališče do Izraela se spremeni, sodeluje z Nasserjem in tako naprej. Tukaj je le, bi bilo to neuvrščenost. To so drugi razlogi. Tito je bil eden od prvih državnikov, ki se je zavzel za ustanovitev neodvisnega Izraela. To je bilo... Seveda, 47. Tako. So, oni so pravzaprav Jugoslavija takrat vstopila zelo pametno, je rekla eno konfederacijo. Tako. Med dvema državama. Palestinsko in izraelsko. Če bi se to udejalno, danes ne bi bili v tisti kašnjo. Absolutno. Dobro, samo potem se je pa stvar začela obračati drugače. Jugoslavija šla skozi, s Stalinom so se skregali, rabili so zaveznike, nov model, pojavilo se je v Bandungu gibanje Panča Šila, ta neuvrščenost, potem in tukaj se potem ti, ker Izrael je bil na ameriški strani v bloku, je Tito se začel oddaljevati in ker je bil Nasser eden od stebrov in Sukarno in te se je Tito potem obrnil in je začel voditi proarabsko in antiizraelsko politiko. Veste, ne smemo pozabiti, to je treba malo vključiti v en širši kontekst, kaj se je dogajalo v Sredozemlju, tako tudi v tem trenutku. Ne smemo pozabiti, to smo leta 67, ne smemo pozabiti, da so grški polkovniki prevzeli oblast z nasiljem pod pokroviteljstvom Združenih držav Amerike. Ne smemo pozabiti, kaj se je dogajalo v Italiji in tako dalje. Tito se je v tistem trenutku čutil zelo ogrožena s strani Združenih držav Amerike, ki so imele v Sredozemlju sedmo floto. Ja, ja. Ampak šesta je bila v Italiji. Če še nekaj lahko rečem, sedma je bila v Pacifiku. Da je eden od voditeljev... Je bila sedma, ne? Šesta. A šesta? Ja, ja. Šesta. Eden od bivših jugoslovanskih politikov, ki se je zelo zauzemal za priznanje Izraela, je bil Aleš Bebler. Takrat je bil zunanji minister. In ko je Tito se obrnil od Izraela, je tudi šel, je tudi eden, da je to jednih razlogov, da je tudi odletu Aleš Bebler. Čeprav so potem Slovenci igrali Brilej in tako naprej, so igrali zelo pomembno vlogo pri definiranju te neuvrščene usmeritve Jugoslavije. Zdaj, gospod Wolf, Tito je bil vendarle sin slovenske matere, ne, to je nesporno in v bistvu osobno vlogo poleg njega, ne, vsaj če beremo vašo knjigo, osobno vlogo so vendarle odigrali Slovenci, Kardelj je bil praktično cel čas... Ja, pa ne nočem biti arrogantni, pa vse so Slovenci bili stalno gospodarska glava Jugoslavije. Ne, vse drugi so bili generali, notranji minister, pa vse drugi. Ja, oni so vojsko in represijo. Ja, oni so pa imeli vojsko, pa zunanju politiko, ki se je znam dobil, Srbi, pa vse so bili, pa Udbo so v roki imeli, pa vse kaj dobili. Ja, veste, gospod, vi pravite, gospodarska glada, premalo so bili gospodarska glada. Ja, to je, pa, gledajte, mi Jugoslavija sebe jedno tudi rešila, če bi Slovenci malo lahko bolj ukazali. Vse ne more en sistem, vse se je pokazalo, edini sistem, ko funkcionira danes na svetu. In to so Kitajci pokazali se, komu kapital sistem, social kapitalistični sistem. Kapitalizm ne funkcionira, to se je pokazalo, kaj so bankarji napravili v Ameriki. Oni so pa upali, da bo mogoče ustvariti en socializem, ki ne bo socializem azijatskega tipa. Ampak gospod Wolf, kako pa vi razlagate to, da je danes Slovenija bolj zadolžena, kot, oziroma da smo bolj zadolženi, kot je bila Jugoslavija zadolžena, oziroma na glavo prebivalcev? Čisto enostavno, sem, gledajte, odkot bojo pa prišli te ljudje, sem ni... Te, ko so dosti denarja napravili, so šli ven delati, pa zaslužijo, jaz podam pa ljudiku dela za Microsoft. Vendar je o bistveno večjem dohodku, to je produktu družbenemu na glavo prebivalstva. To je treba le vedeti, to ne moreš, absolutne številke ne povejo dosti, ne? Treba jih primerjati z drugimi parametri. Ne, ne pa nek kapitalistični sistem. Če nima... Ne, tržni sistem, veste, kapitalizem in tržni sistem ni čisto eno in isto, ne? Ja, pa, no, socialno tržni sistem, bi rekli. Ljudje razumejo kot kapitalizem. Dve replike, staj, izvolite. Jaz sem kapitalizem prišel na slab glasa, veste, zadnja leta. Socialno orientiran tudi ne more funkcionirati. To reči, da Jugoslavija ni uspela izvesti tržnih reform, Kregeva reforma, vse to so samo govorili, ni se pa šlo na trg in to jih je neslo. To je ena stvar. Notranje razprtije, začeli se govoriti, kdo koga izkorišča, to je druga stvar. Tretja stvar je pa mednarodni dejavnik. Jaz sem takrat dopisnik v Ameriki, ko je prišel na oblast Reagan. Reagan je prvi dan, ko je prišel v Belo hišo, naslednji dan sklical štab in je rekel, moji sodelavci, moja naloga glavna je uničiti komunizem in socializem.
In kaj je takrat, je začel oboroževalno tekmo in zaostrovati so začeli preko mednarodnega denarnega sklada, Svetovne banke in tako naprej, komercialnih bank, da odobravanje kreditov zadolženim državam. Takrat je bila dolžniška kriza. Jaz se spomnim, ko Ameriki po pol leta niso nobene plače dobo, je bil umetnost kako preživeti, ker ni bilo denarja in to je potem tudi neslo Jugoslavijo. Jugoslavija takrat se iz tega ni uspela več. Ampak to že po Titovi smrti. Že po Titovi smrti. To je eno drugo poglavje. Izvolite, gospod Dežman. Jaz mislim, da je naslov knjige gospoda Pirjevca, za katero mu čestitam, je po svoje simptomatičen. Tito in tovariši. Ampak, če pa resno pomislimo, Tito ni imel čist nobenih tovarišev. Ja, to je bila družina. Se pravi, to je bila družina, ki se je sklala med sabo. Ja, je odvisno od časa, od njegovega življenjskega obdobja. Na koncu je odvisno. Na momentu je imel tovariše, kako da jih imel. Je umrl brez tovarišev. Kaj mislite, streljanje, mislite na Kardelija, ali kaj mislite, na ta lov, kjer je bil Kardelija? Pa Jovanoviča, pa Goli otok, pa to. To je bila ena čudna družba, ampak eno je Gillesov novi razred, drugo je pa Nenad D. Popovič je leta 1968 objavil The New Classing Crisis. No, kriza novega razreda. Ne? Tako da jaz bi gospodu Lipovšku le dal najpomembnejši razkrojni faktor partijo. Ne? Ja, seveda, centralno, se pravi, tudi o gospodarstvo in tako naprej. No, jaz se sicer z gospodom Dežmanom se ne strinjam pogosto, ampak to je veliko, da se strinjam. Praktično. Ne, dejstvo, da je ta oblast hotela ostati na oblasti, kljub sem opravljena, mislim, tukaj so se križala, so se pobijela dva momenta, ne? Ampak, samopravljene in partija. In tržno gospodarstvo in samopravljene ni šlo skupaj iz ideološko. Ampak to si je potem, Kardelj je bistvo definiral zadnjo ustavo, ne? On je avtor te zadnje ustave, ki bistvo vse, koliko sem prebral v vaši knjigi, ni bila najbolj pogodo Tito, ne, v bistvu ta zadnja stava. Mislite, 74. leta. Ne, sploh ne. Tito je sploh, ni hotel niti podpisati. Zakaj? Ker je videl, da v bistvu načela... Tista ustava je postavila temelje razkolu Jugoslavije, je malo okej. To se pravi, da je Kardelj predvidel, kaj se bo približno dogajalo. Jaz mislim, da je Kardelj... vsi so se nekako strinjali ob Kardeljovi smrti, da je bil Kardelj en slovenski nacionalist. To pravi recimo Koča Popovič in tudi druge. In jaz mislim, da je bil res. To je on je močno, močno delo. Kaj pa ta spor s Tito, ko je bil ranjen, Kardelj v bistvu na nekem lovu, Karadžođeva? To je bilo 61. leta. Oziroma, večkrat ste bila v sporih, ne, v bistvu. Ja, Kardelj je pravzaprav in njegova žena sta mislila, da ima Tito krati pač življenje, no. Pa ga je Ranković stelil, tako ste veste, reči. Meni je... Ranković, Reveš, ne, ampak njegovi sodelavci. To se pravi, meni je nevarno hoditi bro na lov v tistih časih. Meni je Vladimir Dedjer dejal, ko smo sem sodeloval pri pripravi z tih njegovih knjig o Titu, da ko je bil zadnjič pri Titu, ko se je srečal, da mu je Tito rekel, Jugoslavija bo po meni propadla. On je bil na koncu tudi sam je že videl, da stvar ne funkcionira. In to je verjetno njegova največja napaka, da ni stališča bivše države gledano, ali zdaj pa naša sreča, da smo se osamosvojili, da ni postavil za neko, da ni ene normalne demokracije izpela, da bi se oblast normalno odvijala. Ja, on se je naslonil na vojsko pa na policijo. Po mojem je njegova največja napaka bila ta, da je on pozabil, da je Slovenc. Ali da je vsaj po materi Slovenci. Če bi on bolj povdaril to svojo dediščino in šel bolj v smislu... Samo revolucionari nimajo domovine. Ne, on se je čutil Hrvata, veš? Ja. On se je čutil Hrvata. Medtem ko je pa zanemaril to svoje slovensko bistvo in dediščino naše slovenske naše politične misli. Gospod, tukaj je bilo po mojem... Gospod, ti znamoš mu mama, kdaj ni prinesla kave, ne? In ni bilo konc. On je imel do očeta zelo, bi rekel, sovražno stališče, do očeta je imel sovražno stališče, mati pa mu je stala v strašno ljubem spomenu. Samo še, gospod Dežman, zdaj, če nadaljujemo to... Jaz bi samo to rekel, dejansko ta formacija v otroštvu pri Titu je taka, da ga pele naprej po teh tirancah, se pravi, oče alkoholik, zapravljeno posestvo,
V zadnji številki Poleta je bil zelo resen članek, da nikdar ni bil na materinem grobu po drugi vojni. Nobenih resnejših stikov pušča za sabo ženske in otroke. To, tudi to, kar Srbi pravijo o teh lepotomcih, to so precej ena upokana družba. Ne? To so velike težave. In zdaj pa Ajlecova knjiga zadnja pa le dokazuje to strašno formacijo karakterja poj v Moskvi. Ne? Jaz ne bi rekel, da je on tisto uvajanje, ali je bilo ali ne. Tiste Ajlecove knjige, dejte mi oprostiti, ampak niso popolnoma nič vredne. Izvolite, gospod Voljše. Ja, vsi sekretari, vsi sekretari generalni gredo razen Tita. Se to, čudim, da to se pravi, da razumemo, zakaj govori, da naj bi Tito uvajal v Moskvi. V bistvu, svoje sodelovce. Jaz sem se v Zagrebu pogovarjal z Mišo. Jaz poznam Miša Brosko, je še v Lugano bil, ne? Jaz ga tudi poznam. In je mene od energetike, ki on je za ino delo, pa se jaz sprašal, pa mi je tam razlagal sistem. Midva smo se šla, kjer sistem je dober, da je socialističen, tako šveden. Se rekel, ja, pa kaj zdaj meni Miša dobar, zakaj nisi tvojemu očetu to povedal, da je to ta pravi sistem. Pa rekel, on ne bi vraga poslušal, kaj pa mene. Seveda, kaj ne bi poslušal. Lepo vas prosim, sej ni imel se svojimi sinovi, ni imel nobenega posebnega odnosa. Gospod Jurec, jaz mislim, da je gospod Ajlec le strokovnjak za enega področja, ga vi kaj dosti ne poznate in se ga splača brat. Kaj, Ajleca? Ja, pogledajte, vi ste postavili včeraj tezus, da se zatita. Dejte, ne ljudje vzemejo knjigo v roko in ne ugotovijo, če se ga splača brat. No, veste kaj, bil je razprodan, sej upam, da tudi vaša. Glejte, tole so naredili Hrvatije, samouko. Ko se vi tako sprašujete, kaj je bilo po vojni s Titom. Kje se je Tito gibal v maju 45? Tam, kje treba. Kam je šel Jefto Sašič iz kosila pri Titu? Tja, kamor je treba. Če berete te dokumente, ki jih bo zdaj gospod Ferenc v torek bo predstavitev knjige, pa še potem gospod Jamnik, ki boste objavila, boste vse dobo na dlani, vam ni treba se nič čuditi, kaj, koliko je Tito vedel, pa kaj ni vedel. Dobro, vse se jaz ne čudim. To je fantastično. Tudi pri Ajlecu se splača ga tako brati. Knjiga gospoda Pirjevca. Jaz sem Ajleca knjiga, zelo natančno prebral, da ne boste mislili, da ga nisem. No, jaz mislim, da je zanimivo. S tem pa ne pomeni, da ga cenim. To je čisti ribičičizem, ne? Se veste, on je rekel, ja, treba je s knjigo na knjigo, mi ti je ribičič, ne? Ja, pa je fantastično. Glejte, Slovenija ima druge probleme, ne Tito pa te knjige. Mi imamo ekonomski problem hier, da se bi mogel rešiti, ta nova mladina, tako je gospod Pirjevec rekel, dr. Pirjevec, jaz sem ne da mladina, jaz sem zgodovina, jaz sem že končal, razumete? Jaz grem zdaj nazaj, jaz čakam, ker sem pač jaz toliko denarja plačal gospodu Janče, vse to veste vse. Ampak gospodu Janče nikoli nisem videl še v življenju, to je največja tragedija. Jaz ne vem, kak sem oplačal, mogoče bo me drugič obtožil, sem Jezus oplačal, razumete? Jaz poznam gospoda Pahorja in nogomet v Gorici je gospod Rop igral za mene. Janče niti blizu ni prišel. No, razumem. In gledajte, zdaj moram počakati, da se to reši, da lahko grem domov. Ja. Ampak nekaj denarja ste bili doma tudi nazaj, gospod Volk. Ja. Zdaj, o rožarski aferi in teh stvarih. Ampak mene bolj zanima, recimo, gospod Pirjevec, vi, jaz žal knjiga nisem utegnil prebrati, a je imel Tito recimo rad Kučana, ga je sploh poznal, ali bo samo Stane Lanc njegov slovenski? Poznal je Zidarja. Kučan je bil takrat premajhna riba, da bi prišel do absolutno. No, mogoče, kakšen kontakt, ampak ni imel absolutno nobenega pomena. Ni imel? Ne. Dobro. Gospoda Zidarja je menda poslal, ampak mislim, predlagam, da pogledamo v glase, pa nadaljujemo. Ponovno pozdravljanje v oddaji Vroči stol. Zdaj, mislim, meni se zdi zanimiva še eno poglavje, to je ta obračun z liberalizmom, ne, v bistvu z Kavčičem, z Nikezičem, Latinko Perović, Savko Dapčević, Kučar pa Mikon Tripalo. Ali mislite, da bi, če Tito takrat ne bi bil obračunal s temi liberalnimi strujami v Jugoslaviji, bi Jugoslavija obstala ali ne, v bistvu ne? Ja, veste, težko reči, če bi obstala, zato je, ker je bila tako razbita notra. Mislim, nacionalno ali? Ja, pa ne samo nacionalno, religiozno, predvsem bi rekel po tradiciji, po mentaliteti ljudi, vse to je bilo tako skrpucano, da spraviti skupaj je bilo izredno težko. Zdaj, ko sem bral to obračun z liberalizmom, ki ga vi opisujete, sem
mislim, so mi prišle na misel te, ne, kar fakti, aktualno dogajanje pri nas. Okrog direktorjev, okrog firm v tujini, okrog denarja. Če smo mi imeli kdaj eno dobro ekipo, politično ekipo, je bilo takrat. Mi in Srbi. Tako. Ne Hrvati. Hrvati, koliko so bili tudi inteligentni ljudje, Savka Dapčević Kučar, ki sem jaz osebno tudi poznal, strašno simpatična ženska, ampak oni so preveč popustili hrvaškemu nacionalizmu v tistem trenutku. Medtem ko pa naši niso, Srbi še manj, nasprotno, oni so, bi rekel, delali proti srbskemu nacionalizmu, torej izredno Nikezić, eden izmed najbolj inteligentnih državnikov, kar jih je Jugoslavija sploh da imela. In te ljudi je Tito, razumete, obglavo, politično obglavo. To je zame, je to njegova največja napaka. Izvolite, gospod Vidmar. No, čisto na kratko, jaz mislim, da red najbrž Jugoslavija kljub temu ne bi obstala, ne? Pri čemer mislim, da te razlike, veste, religiozne, kulturne in tako naprej, vse so pa seveda pomembne, niso pa nikakor odločilne. Če bi bila, rekel bi, politika kot nacionalna politika v smislu razmeri med republikami, ne, in skupaj z ekonomsko politiko drugačna, ne, ne tako centralistična in ne tako, rekel bi, antinacionalna. Mislim, pogledajte, če na Hrvaškem je bilo, vemo koliko, bi rekel, kakšne nacionalne razmere, recimo v policiji, pa v upravi in tako naprej. Ja, pa to, veste, vaše mišljenje je, če bi bilo, ja, se, pa nikoli ni bilo, ne v kraljevini Jugoslavije ni bilo, ne vprašanje. V socialistični Jugoslaviji ni bilo, tako da praktično se to ni udejanilo. Meni se zdi, da je bilo najboljše, da smo šli vsak po svoje. Ampak bi lahko, če bi takrat liberalna struja zmagala, bi se verjetno drugače odvijale stvari. Ja, verjetno bi se tudi osamosvajali na bolj spodoben način. Po tem, ko je padel berlinski zid, jaz mislim, da bi težko Jugoslavija obstala, šla je Česko-Slovaška. Ne, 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 prej, v 70-ih letih. Daj neko bovijo, veste, Jugoslavija je... Jaz mislim, edina šansa je bila, ko so povabili Jugoslavijo v Evropsko unijo in v NATO. In je Tito rekel ne. Ideološko... Ja, se je zelo zgodik, daj. Smer je komunista, ki je z enim očesom gledal proti Rusiji. Ja, ampak kdaj je bilo to? Ma to je bilo 51. leta. Ne, ne, pa to je kasneje tudi že bilo. Ja, v Evropsko unijo posleje. Ne, ja. Ampak veste kaj, Jugoslavija, smo nekaj pozdraviti, je imela eno tempirano bombo v svojem srcu. In to je bila Bosna in Hercegovina. In Kosovo. Ja, in Kosovo, seveda, jasno. Zdaj, mogoče, mislim, kako so, pravzaprav, kaj lahko potegnemo kaj se lahko naučimo iz te zgodovine, oziroma iz tega, mogoče tega dela predvsem liberalizma, v bistvu v 70-ih letih? A ste kako, mi tistemu času pravimo svinčena leta, ker je čist brez veze, če primerjamo, kaj je bil resen svinc v Jugoslaviji, a ne? Ampak to, kar se lahko danes učimo, je, da te fantazme, ki smo jih takrat gojili, niso kamer pripeljale. Se pravi, takrat se je postavil spomenik revolucije, se je snemala Dražgoška bitka in tako naprej. In to, kar se danes dela, ta reciklaža ideološka od 27. aprila do 15. maja, kar se je letos delal, je čista retro varianta, se pravi, samo brez Tita in brez revolucije. Take fantazme ne gredo. Temu reče Hannah Arendt, tem Besuch in Deutschland, Realitätsverlust, zguba realnosti. Mi se moramo spustiti na realna tla. In jaz mislim, da vsi ti takile pogovori so izjemno koristni. Ampak ne smemo plavati po enih nebesih, ki jih ni. Kaj vi mislite s tem, seveda? Sam to bi želel reči. Ok, Titovo obdobje ga ne bomo oboževali. Nasprotno. Ampak, oprostite, od leta 1941 do leta 1945 pa zame ni debata. To pa je eden izmed velikih, odločilnih trenutkov v zgodovini slovenskega naroda. Ja, o tem ni debate. Ja. To pa vi, pa rečite, kako hočete. Poglejte, gospod Pirc, ampak tudi tam je treba stopiti na realna tla. Jaz sem tudi pripravljal stopiti na realna tla. Za začenja z aktivnostjo po napadu na Sovjetsko zvezo. Tla, nekaj pa je revizionizem, kako ga vi ustvarjate danes. Poglejte, dan ustaje proti okupatorju. Je bil 4. julij, ko komunist Novak ustreli tolmača Žnidaršiča. To se je rekel, v dan ustaje slovenskega ljudstva proti okupatorju.
Isto, isti falzifikat so naredili na Hrvaškem in v Srbiji. Se pravi, so državljansko vojno. Lepo, to se vidi. To so detalji. To so, ja, niso, nič niso detalji. Absolutno nobenega pomena. To nima nobenega pomena. To vi žonglirate s temi datumi. Kako je možno, da vstopa rdeče armada, da bo okupator... Gospod Vidmar, izvolite. Na drugačen način. 4. julij ni več praznik. Okej? Je samo še, rekel bi, pač 27. april. In ta praznik je popolnoma utemeljen. Tisto, kar pa pravite, da je bila leta spet nekakšna oživitev nekega parakomunističnega načina. Obnovitev, osvobodilne fronte. Nacikomunističnega. No ja, to je vaša. To je pol nonsensa. To so izrazi, ki nimajo nacionalkomunizem. To je nacionalkomunizem. V Jugoslaviji, pa se to ni moj. Čara Zalar uporablja national communism. Vse to je stara teorija, stara zgodba. Izvolite, gospod Vidmar, ne gospod Vidmar, počakaj. Pomemben vzrok za to, če se je to, oziroma ker se je tako, da se je to, pardon, takrat tako dogajalo, kot ste percepirali, recimo, pa se je verjetno morda se oddalo na ta način, ampak malo tendenciozno, ne? Ampak vendarle, to ni viselo v zraku, to je bila, jaz mislim, da tudi posledica te druge strani, ne, ki je seveda v veliki meri tudi vaša stran, ki pa stalno, neprestano, da tako rečem, skuša relativizirati NOB, ki skuša, rekel bi, izenačevati stvari, mislim, oziroma skuša vrniti kolo zgodovine in zgodovinsko zavest nazaj. Ne. In izenačiti seveda ne samo nacizem in komunizem, ampak seveda tudi partizane, domobrance in tako naprej. A veste, to pač seveda potem povzroči reakcijo. Gospoda Stanovnika v njegovih letih in z njegovo zgodovino lahko čisto razumem, a ne? Če tudi on je malo hecno pomagal pravzaprav naši opoziciji, ko je razlagal, da je Slovenija tako rekoč umira pri živem telesu in take čudne izjave, ne? Ampak dejstvo je, da, kot rečeno, ta percepcija, ki ste omenili, ni bilo lufto. Po drugi strani pa, a je bo Stane Rozman, rekel bi, zadrt komunistični komisar? Ja, kaj pa drugega? On je bo komandant. To počute, on je formiran stalinist. On je formiran stalinist v Moskvi. Serija njegovih umorov civilistov je dokumentirana. Poglejte, 14. divizija je šla izdana iz vrhovnega štaba. To general Kranc dokaže. Poboji skrajno zaostrovanje državljanske vojne po kapitulaciji Italije, se je on komandant. To so vse detalje. To so vsi detalje. Važno je to, naš narod je ustal, se je boril za svoje meje, za svojo svobodo. So se dogajali zločini, jaz ne zanikam tega, ampak bistvo problema je, ali smo mi kot Slovenci tukaj ostali in če vi lahko danes govorite tukaj po slovensko, je zaradi tistih, ki so umirali med 41 in 45 v gozdobi, gospod Dežar. Še, izvolite, gospod Volk. Izvolite, gospod Volk. Počakajte še malo. Pa leti bote srbsko-hrvaški govoriti. Ne. Ja, vam pričamo angliško. Tako vi morate srbsko-italijanski govoriti, bote srbo-hrvaški govoriti. Zakaj mislite, gospod Volk? Pa gledajte, se vam ne rabim. Poglejte propaganda na televiziji. Neki bedak govori na televiziji, da so partizani osvobodili in premagli Nemce. Partizani videli niso Berlina, ok? Beograd niso mogli osvoboditi. Beograd so Rusi osvobodili in so čez Štajersko na Mađarsko pa v Avstrijo šli. Gospod Wolf, ja. Še ne drugega pa so nam osvobodili Trst, ja. Če hočete vi kaj vedeti. Ja, pa Klagenfurt, potem so pa Angleži rekli nazaj domov. Ampak mi imamo vendarle meje, vsaj na Primorskem, stačne, kako ste smo si priborili. Če ne bi bilo osvobodilne borbe, Primorska bi bila danes pod Italijo. Ja. Ne, jaz sem bil na razumete, jaz sem imel srečo, da sem se potem pogovarjal z McLeanom v Škotski, ko sem gor delal. Vse veste, McLean je vedel, kaj se dogaja, ok? Jaz sem imel 3 dni z njim in sem bil, kot otrok so me naterali, nisem bil švaba 52 leta, pa sem se na Rotušnem trgu pred Škofijo dr, reka Trskurica, naša je pravica. Veste, kaj mi je potem veste, kdo je bil Colonel Stewart? On je bil šef Royal Commandos in England. In jaz sem bil njegov, moja prva žena je bila ena Stewart, ok? Tako sem jaz do McLeana prišel, če hočete vedeti.
No in? In so, me je on povedal, kaj se dogaja. Situacija je, partizani so bili v Trstu, Štima, so bili tudi v Klagenfurtu. Zakaj so se potem omakli? Zakaj? Ker so pešte, ker je Churchill pa ti... Ker so se Churchill stali zmenila. Zmenila, da nazaj. Ja. Zakaj smo potem sploh tam šli? Ne, ampak... Dejstvo pa je, gospod Wolf, ampak on, jaz se bojim, da gospod Wolf ne razume, ali ne pozna za dosti ključno s pogovorom z gospodom Meklinom. Jaz vam sam to povem, jaz sem Primorc. Ja. Mi Primorske danes brez osvobodite partizanov ne bi imeli čisto ostalno. No? Ampak poglejte, spet sodi to v čist normalno zgodovinsko razpravo. To je bila zmagovita stran. Res je, da brez Rusov ne bi kamar prišli, v Srbiji ni bilo enega partizana, a ne? Vse so bili zavezniki. No, vse to hočem reči. In smo zato dobili pač tudi stalinistični model. Ampak zdaj drugi del zgodbe, ki pa tukaj se človek sprašuje. Poglejte, Titova bilanca po vojni v dveh mesecih v Sloveniji je toliko kot prej vsa 4 leta vojne mrtvih. Mi imamo zdaj kljub vsemu na Hrvaškem čez 600 lokacij z 90.000 mrtvimi, v Sloveniji okrog 600 lokacij s 100.000 mrtvimi. Imamo 64.000 Nemcev v Banatu, mrtvih in tako naprej. To pa ni osvoboditev. Ja, to niso Slovenci krivi vsega, ne? No, ampak je Tito, ne, ja, ne? Dobro, se v Tito pogovarjamo. To ni osvoboditev. Iz Slovenije beži v smrti. Vezan na drugo svetovno vojno. Iz Slovenije beži v ljudje. Ki ga nobeden seveda ne odobrava. Iz Slovenije ljudje beži. Tako to je iz vzhodne Nemčije. To se je pa vsod dogaja. Nikjer se svetovna vojna ni končala 10. maja. Nikjer tako krvavo kot v Jugoslaviji. Tudi zato, ker so se Nemci niso hoteli predati in so se borili do zadnjega. In... A sploh ni resno. Tako da ne. Ler je šel v grebin pri Velikovcu in so ga Angleži zavrnili tako kot Hrvate in se je potem odpeljal nazaj v Topolščico. No. In se je potem bil. Jaz bom vam gospod Volk, zakaj je to tako pomembno po 65 letih? Gospa, ko jaz vem familijo, je delala v Bistrici na Dravi. 7 otrok je imela. So jo vaši gnojovci za lasi obesli, pa z nožom skroz pripikali. Kaj je to human? In to so zdaj heroji. En udbaš dobi eno medaljo od predsednika. Veste kaj bi se zgodilo v Nemčiji, če bi gospa Merkel dala enemu Wolfu v Ostdeutschland, ko je bil šef Stasis, eno medaljo? Veste, za našega zornega kota apsolutno nemogoče. Zločini, to je sramota. In še danes, gospod, še danes vi veste, da če se par ljudi pobere, samo oni noče imeti, potomci od teh, ko ležijo, ko so v rudnikih pa vse, vas lahko te udbaše v Haag spravijo. Verjamite mi, danes je atmosfera. Ne, ne morijo. Kaj? Poslušajte, to... Kaj je? Nima za te zadeve. Ne morijo. Za morilce po vojni lahko. Ja se informiral, če hočete vedeti. Dobro, izvolite, gospod Pirjevec. Jaz sem s tem omizjem zelo nezadovoljen, zaradi tega, ker mislim, tukaj je gospod Wolf, ki očitno o teh zadevah malo ve, gospod Dežman ima pač svoje ideološke tiste. Tako, ne vem, kaj ne rečem. No, ne bi prišel, če bi vedel, da bomo v taki sestavi. Če se vrnemo, gledajte za sebe. Gospod Pirjevec, vi ste postopek že skrajšal. Vse ste me ocenili javno za ideološko neprimernega, političnega škodljivca in ste me pognali iz muzeja. Tukaj pa žal je demokracija, jaz se diva, Bog pomagaj. Vas nisem pognal. Vi ste se prijavili na en natečaj ali karkoli, ste bil med slabšimi, drugi so bili boljši. To je bil rezultat. Dobro, ampak če se vrnemo še nekaj... No, in vaš kandidat je po enem mesecu pobegnul vam. Je pa drugi prišel na njegovo mesto. Je pa prišel drugi na njegovo mesto. No, ampak zdaj, recimo, ko se ravno pogovarjamo, zdaj, čez nekaj dni bomo o arhivih glasovali, a se ne odprejo arhivi ali ne ostanejo zaprti? Ja, veste, ne, arhivi so ena delikatna stvar. Očitno, da popolnoma odpretih ni mogoče. Tukaj ena določena kontrola mora biti. Nikjer na svetu arhivi niso povsem svobodni. Kako je, gospod Lipošek, kako je s tem v Ameriki? Jaz moram reči, da tudi v Ameriki niso odprti. Načeloma po 20 letih, ampak potem
se deklasificira zelo. Recimo, jaz neke dokumente, ki sem jih v svoji to knjigo Ave Wilson pred parmi leti objavil, so bili pred 12 leti iz prve svetovne vojne deklasificirani. Iz prve svetovne vojne. Ja, to pomeni, da vsaka država brani neke svoje interese. Italijani imajo podobno. Evo, v Srbiji sem zdaj videl, bodo 60 let so zaprli te obveščevalne arhive. Jaz sicer ne bi se po njih zgledoval, samo jaz mislim, da vsaka država do tistih najbolj... A veste, da so Italijani odprli arhive tistega tako imenovanega ufficio regioni di confine, nekaj tašne, ja. Torej te obmejne regije. Zdaj. Letos, ali lahko dam primer, ko sem eno knjigo zdaj napisal o Londonskem paktu, Italijani Badoglio, ki je tam divizijo vodil, ki je hotela zasesti Ljubljano, je imel obveščevalno službo v Ljubljani, ki jo je plačeval, in sem poskušal priti do arhivov, do poročil, vsi arhivi vojaške obveščevalne službe italijanske iz prve svetovne vojne so še zaprti, zato ker Italijani nočijo objaviti izdati, kdo je za njih takrat tukaj delal. USA je največji terorist na svetu. Oni plačujejo samo v Pakistanu če 6000 ljudi za informacije. Kaj bo je to vzorc, kaj je Amerika naredila? V Ameriki imate še nekaj, imate poseben zakon Freedom of Information Act, to se pravi zakon o svobodnem dostopu do informacij, in ti, če osporavaš nek, da te država ne dovoli nek dokument objaviti, gre to na sodišče in sodišče oceni, ali bo ta dokument objavljal ali ne bo objavljen. Tako da je v Ameriki, kljub vsemu liberalizmu, je zelo, nekatere stvari so zelo zaprte. Tisto, kar bi škodovalo ameriški nacionalni varnosti, je zaprto. Tukaj so seveda tudi velike zlorabe, ker predsedniki potem svoje čudne potalne akcije s tem pokrivajo, ampak to je pravilo. Ja, gledajte, jaz sem videl, sem videl dokumente CIA, kjer imate takle kvadratek bel, torej cenzuriran, in notri imate še en bel kvadratek, tudi cenzuriran. Torej, cenzura na cenzuro, ki ti nič ne pove. Gospod profesor, saj one ne morejo. Poglejte, saj je Oliver North afera pokazala, kaj so delali. Ne? So prodajali orožje, droge, orožje. Kdo je pa naredil mobilni problem v Ameriki? Vse ga niso naredili te črnci v Harlemu. Lete, jaz to ne morejo oni dati publikli. To so stvari. Amerika igra eno strateško vlogo. Oni so lagali, vse vi veste, CIA je lagala zaradi teh destructive bombs pa vsega, kaj je imel Hussein v Iraku. Kje so jih pa našli? Niso. Mass destruction, ok? To je farbanje ljudi. Veste, jaz sem našel v Washingtonu v National Archives en dokument CIA o tem, ko je bil tukaj partijski kongres v Ljubljani po vojni. Je CIA imela tukaj očitno svojo agenturo. In kaj so delali, kam so šli, kaj so večerali, s kom so hodili, kaj so rekli, ne vem kaj. Vsa imena so prečrtana. Nobenega imena ni. Ampak zdaj, gospod Pirjevec, se lahko še kaj, v bistvu, vi ste pravzaprav dost arhivov prečesali, ne, v bistvu, za to knjigo. Ja, malo tisto, kar je dostopno, očitno. Koliko časa ste pisali to knjigo? Ja, jaz delam na zgodovini Jugoslavije že 30-40 let, logično. Celo svoje življenje tako je kot. Kaj pa je, recimo, ena zanimivost je bila zdaj v zadnjem času, te skrivnostne trezorije v Titovi vili v Beogradu, je to, da naj bi, tam našli 50 milijonov vrednega. To so postranske stvari. To je za rumeni tisk absolutno nobenega pomena. Očitno, on je dobil. Malo si katero dragoceno začenši z Stalinovo sablo, ki je bila res dragocena, z diamanti, ne vem kaj. In še malo si kaj drugega, je dobil en egiptovski kip, ne vem kaj, svingo ali kaj. Gotovo, dobro je to dragocenost, spravo je, on je bil človek, ki je rad posedoval. O tem ne mora biti nobega drugega. Oblast in še kaj drugega, ampak zdaj, recimo, če vas vprašam, je pa še ena živa priča, ne, v bistvu njegova nekdanja, oziroma žena Jovanka Broz je še živa. Zakaj je tako usodo doživela, v bistvu, po...
tej, ja. Kaj se dogaja? V bistvu? Jovanka, na žalost, je bila neprimerna žena za Tita in za tisto vlogo, ki bi morala igrati in psihološko zelo prizadeta, po mojem. Jaz mislim, da mu je pokvarilo življenje in bi on bil dost bolj pameten, če bi se ločil od nje prej. Kako da je čakal do leta 78, 79. Se njemu je Stevo Krejačič pripelal. Ja, on mu je, Krejačič mu je pripelal. Ona, jaz mislim, da ni vohunila. Je pa prisluškovala in hotela imeti oblast in je obenem temu Krejačiču, ki je bil ena zelo temna figura, kako en jugoslovanski Rasputin, verjetno vezan do konca svojega življenja z tajnimi službami sovjetskimi, je vsak dan telefonirala. In marsikaj povedala, kar ne bi smela povedati. Ni ona tudi neke vrste feministka. Konc koncu, ona je bila žena diktatorja in hotela imeti vsaj nekaj njegovih moči. Ona je hotela biti kot ena na Čevčesku, tako pa od... ne, na tistem nivoju. Je treba pripisati Titu v dobro, da tega ni dovolil. On tega nepotizma pa Tito ni poznal. To mu je treba povedati v dobro. Jaz sem bilo, v bistvu je bil Tito vzrok za to, da je bila Jovanka taka, kot je bila, ne? Mislim, strukturno, ne? Tudi veste, ona pa zapravo ni imela nobeni šol, potem je nekaj naredila, eno maturo ali kaj, ampak je bila nevrotična ženska in je ustvarila na dvoru eno resnično nemogočo atmosfero. Ampak kak je pa, Tito tudi ni imel formalne izobrazbe, ampak ste rekli, da, bistvo, da je kraljica rekla, da če je on ključavničar, da potem... Ona ni angliška kraljica. Ja ne, moram reči, on je imel eno veliko naravno inteligenco. Dosti je bil zelo očiten človek in mislim, da je to si ustvaril eno svojo kulturo, čeprav je treba tudi reči, da inteligence on ni malo. A veste, koga je imel, edinega, koga jaz vem, ki je imel rad, je bil Krleža. Krleža pa je spoštoval. Kaj pa Dulanca, pa... Ja, ma to ni bila inteligenca. Izvolite. A veste kaj, jaz mislim pa, da je le za to slovensko atmosfero. Jaz mislim, da v vsaki družbi je ta spopad okrog resnice, pa posebni interesi, pa to. Ampak gledajte, jaz bom to usporedno zgodbo povedal. Ko prije Pahorjeva vlada, nakažejo še en obrok denarja in se odpre huda jama. Po tistem se pa začne, ker to pa govorim kot predsednik te komisije Vlade Republike Slovenije za reševanje priprtih grobiš, se pa začne veliko bolj dramatično zapiranje kot pa arhivi. Se pravi, dr. Ferenc najprej izločen, Marko Štrovs je bil zdaj preventivno vržen iz službe, da ne bi se mu kaj zgodil, popolna informacijska blokada, in v bistvu, naprimer, do takih finez, da človeku vzamejo dovoljenje za upravni postopek vode, da ne bi še koga pokopali. To pa kaže, da je mogoče v vzdušju tega prikrivanja, ki gre pa vse za afirmacijo prikrivanja in zločinov tituizma, smo pa le tukaj, je aktivna obramba. Ja, ne, to so vaše fantazije, po moje veste. Ja, no, čakajte, kako... Jaz mislim, da... Zakaj pa letos ne moramo delati potem? Dobro. Zakaj ne moramo delati? Jaz delam. Kriza, ja, se denar se lahko upravi. Se veste, kako je gospod Trpe reagiral, ko bi mogel denar prijeti za hudo jamo v muzej? Se ste ga podprl? V kakšen smislu? Ja, tistih 100 in nekaj tisoč evrov za hudo jamo, nekaj, se veste, kako je šne. A je, se vam, opustite, se tukaj je ena problematika, ki se ne tiče tega našega razgovora. Se, ker je šlo, to so te operacije, ki so letos pripeljale do popolne blokade. Mi smo, mnenje, da to ni... da to ni muzejsko, da to ni problem, ki se tiče muzeja slovenske sodobne zgodovine. Izvolite, gospod Lipušek. No, jaz mislim, da bomo morali z vsemi problemi počistiti. Zdaj ne vem, kakšnem tempu, ampak jaz si ne predstavljam, da bi zdaj mi za prvo mogoče prišlo do upočasnitve. Ne, popolna zapora z kolaboracijo hip mladih arheologov in spomeniških varstvenikov na Ministrstvu za kulturo. Vsa imena so na razpolago, če je hrabite. Se bojo volite, sej to je začasno. No, evo, to bo čez drugo leto, bo nova vlada in bo skvar. No, upajmo. Ampak z arhivi se bojim, no, da ne bi bilo kaj podobnega, ker vse en ta špektakel, ta napad na Igorja Omerzo je bil prozoren in nepotreben. Ja, veste kaj, ampak Omerza je pa do svojega denarja vreden, no, če smo že pri tem, veste, mislim, on bi kar vse odprl, mislim, to je pa tisto, če se pa jaz radikalno ne strinjam, to, da zaradi
v bistvu, ne bom rekel dnevno političnih interesov, ampak že skoraj ego političnih interesov, ne, je pa treba, da rečem, razkriti vse in, rekel bi, delati škodo lastni državi. Mislim, to je, tega pa ne razumem čist dobro, no bom rekel. Res, veste, on je zdaj, seveda, on jaha na valovih te svoje arhivske in tako naprej, popularnosti in mislim, da ne razmišlja prav zelo. Ne, določeni ljudje so bili jezni zaradi Kocbeka. On je bil tam direkten in neposreden, pa ni noben ga izdal. Ja, pa je bil ta, veste, se je marske dosti napake naredil, samo ugovarjali. Kdo pa? Matjaž Zajc, recimo, pa še kdo, ne, mislim. A veste, no, to nisem on, A veste, kar se tiče dokumentarnih stvari, je v redu, ampak ni njegovi komentarji vmesni, so pa tendenciozni 100 na uro, ne, na kratko povedano. Gospod Wolf, zakaj je zdaj ta razprava v arhivih tako pomembna v Sloveniji? Mislim, da če hočeš bodočnost imeti, moraš preteklost se soči. Pa se jo imamo, ne, sam je malo ne. Ja, tako kot vsaka se dela. Vse so druge stvari dosti bolj važne, ko zdaj, kdo je Tito, pa kaj so naredili. Ne. Jaz mislim, da je knjiga gospoda Pirjevca, jaz mislim, da je izjemno pomembna in hvala Bogu, da je narejena. Jaz prvič videl, ampak bom investiral, vse še imam toliko, da lahko kupim. In tudi druge bodo. Se pravi, ampak situacija je, da je dosti druge stvari dosti bolj važne. To mi je všeč. Ja, in tudi Ribičič je živ in v konfinu je 86 žrtev glasom mape majorja Mitje, naprimer. Ja, z zelo posrednimi dokazi. Ne? Ja. Ki jih edine poznamo. Ne? Dobro, ampak eno je, v bistvu vsako leto izide, ne vem, 10-20 knjig o Tito, ne? Mislim, zakaj, kdaj se bomo pa potegnili po vašem iz tega ideološkega spopada, gospod Lipušek? Jaz ne vidim ideološkega spopada, jaz vidim to, da vsak čas prinaša nove poglede. Še danes, če vi gledate o starem Rimu, pišejo na osnovi arheoloških dokazov nove interpretacije in tako naprej, tako da to se nikoli ne bo končalo. Drugič, arhivi so še vedno zaprti, še zmeraj se bo nekaj našlo. Tukaj je še veliko, veliko tem, ki niso obdelane, tako da zgodovina je en perpetuum mobile. To se ne more končati, to pomeni, da bo ta stvar zanimiva. Zanimiva je pa tudi zato, ker smo bili mi del te stvarnosti. Danes, jaz ko recimo sem gledal zdaj te arhive o Stalinu in ko sem tudi bil v Ameriki, jaz si nisem predstavljal, da smo bili tako na robu enega globalnega spopada. Jaz sem tam poročal, danes pa to gledam, te dokumente diplomatske, kako je šlo, rakete gor, rakete dol, je človek je zelo presenečen, zaprepaščen. To pomeni, da zgodovina prinaša vsega neke novosti in tudi o Titu še ni rečena zadnja stvar. A pa jaz bi pa moral reči, da jaz kljub vsemu običajno je treba pa le na koncu reči, v Sloveniji smo s temi razpravami daleč naprej in če mi ne bi teh razprav v 80-ih letih imeli, bi mogoče tudi zabredali v isto krvavo vojno, kot so naši sosedje in bratje na jugu. Tako da to se splača delati, o tem se splača pogovarjati, ker to in Slovenija je svetilnik za Balkan, kar se tega tiče. Ampak zgodovina je politike, veste, to bi... Ampak to je javni problem, to nimaš kaj, ja, to je spektakel, okay. Zmerom. Gospod Pirjevec, mislite, da kljub te obsežni knjigi, ne, in pregledali ste praktično tudi tuje arhive, mislite, na kateri točki bi se lahko še nekaj novega pojavilo, predvsem v zvezi s Tito, ki bi mogoče bistveno lahko spremenilo pogled na njega? Ja, veste kaj, tako v globalnih obrisih bi rekel, da kaj prav posebej novega ne bomo odkrili. Detajle. To mogoče ja, ampak da bi se kaj spremenilo glede njegove podobe v zgodovini, njegove vloge v zgodovini, to bi skoraj rekel, da ne. Lahko bo pač, so različni akcenti, odvisni tudi od znanja inteligence, zmožnosti posameznega zgodovinarja. Zdaj pa je moj kolega na Hrvaškem, Goldstein, tudi piše knjigo o Titu, en Srb tudi piše knjige o Titu. Jaz sem zadovoljen zaradi tega, ker tako bomo imeli tri knjige o Titu napisane od enega Slovenca, od enega Hrvata. Sem prepričan, da bodo te knjige precej različne, ker vsak bo pač gledal se svojega zvonega kota. Mi smo že, gospod Dežman, smo že praktično na koncu. Ko je gospod Pahor nesel Titovo
Titovo palco, Gaddafijo, ne, se zdaj eno hipotetično vprašanje je, kako bi Tito na razpad reagiral, če bi mogel Jugoslavijo braniti, tako kot tale njegova arabska druščina svoje sisteme. A veste, da je Gaddafi leta 1978 predlagal Tito, da bi prišlo do ene vojaške zveze med Libijo in Jugoslavijo? Si predstavljate, kaši bi se danes lahko znašli? Ampak Tito je seveda rekel, da ne. Veste. Je pa ena stvar, ki absolutno še ni raziskana. Tito je bil sodobnik Nehruja, Sukarna, Naserja, kaj so govorili, kaj so osnovali, kaj je v teh arhivih. Nekaj, jaz sem zdaj bil v belgijskih, ne vem, če sem ti povedal, ne? Sem bil v belgijskih arhivih pol glede nevrščenosti in je res faktično zelo zanimiv material še tam, ki ga je treba pogledati. A tudi v tem Titovem predsedniškem arhivu? Tam je vse, pravzaprav najbolj dragoceni dokumenti so tam, kar se tiče zunanje politike. Kaj se je namreč za zunanjo politiko zelo zanimal. Kaj so imeli povezavo Egipt pa Irak? Kaj se je zgodilo? Obe dve države so v sranju čez uh. Ena je v kontinuosti vojni, so muslimani, drugi pa so vse poterali. Gledaj, kaj bomo z Libijo, kaj bo Tito z Libijo delo, except olje kupil. Gaddafi se je vendar ne učil v Jugoslaviji za pilota. Od Libije smo dobivali olje po ceni. Ja. To je edino. Glejte, kaj mene najbolj moti. Razumete, največji Amerikanci so bombardirali Gaddafi, to je regel živri, ko so prišli iz Škotske dol. Armand Hammer, veste, kdo je to, ja. Šef Occidental, je pa delo cel čas, je ameriški žid, pa je delo cel čas v Libiji. Kje je problem? Veste, kaj je problem tu? Če se repo plača, se pač naredi, pa bomo oči zaprli, pa čau. Se, gospod, vi ste črpali, da? Ja, jaz se vem, zakaj se... Kaj... Vi veste. Fakt je. Jaz sem imel srečo, da sem šel v Nigerijo, ker Amerikanci niso mogli delati tam, se veste, 68-69, ker je vojna Biafra bila, na eni strani bil v Juku, s podporo Francozov pa Kitajcov, z druge strani so pa bili Amerikanci s Govanom, pa so bili Amerikanci zadnji, pa Angleži. In sem šel dol, mi smo lahko delali kot Kanadija, ker je Trudeau igral na politiko, da je ustrezala v Afriki. Se, kaj za mi to govorimo? V Sloveniji rabite en davčni sistem, pa en socialni situacijo, da so ljudje zadovoljni, da se eksportira in vse to. Nobenega stvarno ne interesira. No, je življenje tudi še kaj drugega, ne seveda. Ja, tudi politika je še nekaj drugega. Moralo bi se ravnati po labah, ne, in postati boljši Nemci. Dobro. To je verjetno ni probleme, najbolj optimističen zaključek. Prvi zgodovini, najbolj konzervativni del Nemče, zelo Bavarska je Švabeland, ne? Ja. Je slučajno močo. Poglejte, zeleni so prišli na maht po 50-ih letih, kaj moje očete? Vse mladina danes ni neumna. Dobro, jaz bi, ker smo že prekoračili čas, bi na te točke zaključil, verjetno bo še bistvo precej razprav in možnosti o in o knjigi gospoda Pirjeca in o bistvu naši polpretekli zgodovini. Hvala za sodelovanje in vam, spoštovane gledalke, hvala za pozornost in gledalci in lahko noč.